Začetki industrijskega pletenja nogavic na Polzeli segajo v leto 1927. Takrat je češki industrijalec tja pripeljal stare pletilne stroje in se lotil proizvodnje. Takrat je bilo 50 delavcev, ki je naredilo 150 tisoč parov nogavic letno. Pred vojno je bilo že 350 zaposlenih in je naredilo že 1 800 tisoč parov nogavic. Na samem začetku so pletli grobe pletene nogavice. To so bili prvi stroji, ki so pletli nogavice. Potem so leta 1934 kupili koton stroje in takrat so začeli delati tudi te fine nogavice, fine najlonske nogavice. Takrat nogavica še ni bila delana v rollingu, ampak je bila sešita na koncu in smo dobili te nogavice s črto zadaj, ki so jih ženske takrat rade nosile. Po drugi svetovni vojni je tovarna doživela razmah, saj so podpisali pogodbo s tujim partnerjem. Iz tujine pa je prihajalo tudi vedno novo znanje. Je pa tak, da tehnologija gre pa zelo hiter naprej, tak, da v bistvu, če ne bi tujih sodeloval iz leta v leto naprej, ne bi tujih napredoval. Rečemo, sedaj premaguje, bi rekel, večinoma sama elektronika tele, ne. Naprimer, kot vidim tele izda mene, te tele mašine so od 76. leta, to je samo mehansko delo, ne. Tule bo večinoma dela samo elektronika pa računalniki. Kot posebna zgodba je na razstavi predstavljena za tiste čase revolucionarna rešitev nogavica Pegi. Pegica je bila 1969. leta izdelana. To je bila prva hlačna nogavica z ušitkom. Prej so ženske nosile pač nogavice, ki so jih pol na paske nosile, ne, ali pa s temi raznimi štrumpantli, kot so rekli včasih. In zanimivo je, da stroj, ki je takrat izdelal nogavico, prvo hlačno nogavico, še danes izdeluje nogavico in ga lahko vidite tam na naši razstavi. Poleg starih strojev, ki so v preteklosti spletli milijone parov nogavic, so na ogled tudi stare embalaže nogavic in celoten proizvodni postopek. Nam pa so pokazali tudi, kako njihovi izdelki nastajajo danes. Naredimo pravo konstrukcijo nogavice, predpišemo vrsto materialov, surovin, ki jih ugradimo v vsak izdelek. Potem vsako nogavico stestiramo, povzorčimo, da natančno določimo velikost, se zadeva seli v pletilnico, kjer se na posameznem pletilnem stroju z ustrezno tehnologijo, programom izplete rolling. V pletilnici se začne plesti nogavica, ki jo potem naprej parimo. Ker je sama nogavica občutljiva, zato je potrebno pariti, da se zanke stabilizirajo. Naslednja faza je potem šivalnica, kjer mi nogavice se šijemo. Imamo visoko kvalitetne nogavice, ki jih pretežno šivamo ročno. Nogavice so prvotno bele. Zato mi v barvarni nogavice pobarvamo v pač želeno barvo, ki je pač tisto sezono predpisana. Ker so nogavice pobarvane zmečkane, jih je seveda potrebno oblikovati, da dobijo svojo končno obliko. Zato imamo mi posebne aparate, ki nogavice zlikajo. Imamo različne aparate, penti, korteze, pooblikovane ali pa polno oblikovane, odvisno od zahtevnosti artikla. V tovarni je pomembna natančna kontrola. Vsako nogavico, letno jih izdelajo prek 9 milijonov, namreč delavci nadzorujejo skozi celotno proizvodnjo. Gre čez 7 kvalitetnih kontrol, vsaka faza in kontrola, da nogavice. A vendar zaton tekstilne industrije na Slovenskem ni prizanesel niti prepoznavni tovarni nogavic. V lanskem letu smo odpustili 100 ljudi, izplačali tudi odpravnine in tako nekako v bistvu ta prvi del sanacije zaključil. Tako zdaj v tovarni ostaja 308 zaposlenih, ki bodo še naprej lovili korak z modo, hkrati pa ustregli tudi tistim, ki prisegajo na klasiko.